Zavod za kulturo, šport in turizem Žalec je letošnji mednarodni dan biotske raznovrstnosti in Evropskega dneva parkov 22. in 24. maj obeležil s pestrim dogajanjem ob ribniku Vrbje. Obiskovalci so si lahko s pomočjo daljnogleda ogledali pestrost flore in favne v okolici ribnika. Na ta dan so odprli tudi ponirkovo postojanko, ki bo zagotovo prispevala k še boljšemu vzdušju že tako odlično obiskanega območja, ki je pod zaščito Nature 2000. Ob odprtju so pripravili animacijo za otroke skupaj z jezdenjem ponijev. Območje pa naj bi še bolj zaživelo z realizacijo projekta Hopslandija z bazenom, ki ga občina Žalec želi postaviti v obliki javno-zasebnega partnerstva.